Pravite, malo, da delate vaje? Malo, kuk delate vaj na dan? Tu mi povejte, dobite vi tisto fizično terapijo ali je ne dobite? Vam je ne dajejo? Kuk časa vam je že ne dajejo, prosim mi povejte? Gospod Koletič, neč. Kako? Neč. Ampak kuk časa že? Nič, nič niso dal. Enkrat so dal, to je bilo vse, kar je bilo, ne? Enkrat je bilo. Takrat, ko sem jaz dal tisto gor, je bilo, pa je bilo, pa ni bilo, pa nič. Dobro, dobro, dobro. To je meni glavno, da jaz te slišim tukaj. Jaz sem se sprašoval to. In ko sem bil zadnjič tukaj, ste spol, pa nisem hotel motiti. Tako da, dobro, da vem jaz to, kaj se dogaja. Aha, a tako pol delajo pol s tem. Kaj pa vi, kaj delate vaje? Ja. To je celo vsako vaj. Malo tlele migate gor pa dol, to je vse, kar je. Se pravi, terapije fizične ne dobite, tisto, kar je predpisano. Dobro. Tu, kde jaz vem to stvar. Bomo skupaj malo vaje delali zdaj, bi delal z mano pol. Bomo se malo igrala. Čemo se malo zaigrati? Bom jaz malo se igral z vami tlele. Pa še začetom, naj malo gledam.